Spoštovana kolega, ministrica Klokner in minister Oros, spoštovani organizatorji konference, spoštovani udeleženci konference, najprej vas lepo pozdravljam v svojem imenu in v imenu slovenskega predsedstva Svetu Evropske unije. Veseli me, da sem danes z vami, pa čeprav le preko video povezave. Prav danes, na dan 7. letne konference Mir in kmetijstvo, s podnaslovom Kruh miru v mestih in na podeželju za boljše razumevanje v Evropi, se je v Sloveniji odvilo neformalno zasedanje kmetijskih ministrov Evropske unije. Tema zasedanja se opada s temo konference Kruha miru in naslavlja vprašanja, kako krepiti dialog med urbanim in ruralnim okoljem. Krepitev dialoga med urbanim in ruralnim okoljem je ena od treh tem, ki jo želimo v času našega predsedovanja še posebej nasloviti v okviru razprave o razvojnih izzivih podeželskih območij in dolgoročni viziji za podeželska območja EU do leta 2040. Dovolite mi, da ob današnji priložnosti z vami delim nekaj misli, predvsem pa, da Združenju Friedensbrod čestitam za vse doseženo in se vam zahvalim za doprinos vašega dela k sodelovanju in vzdrževanju dialoga med sodelujočimi državami v pobudi. Podeželska območja so ključna za Evropsko unijo, saj proizvajajo našo hrano, vzdržujejo našo dediščino in varujejo našo krajino. Podeželska območja imajo ključno vlogo pri ekološkem in digitalnem prehodu. Sicer je prebivalstvo Evropske unije, ki živi na podeželskih področjih, trenutno v povprečju starejše v primerjavi z mestnimi območji. Predvidevamo pa, da se bo trend počasi spreminjal v odgovor na nove nastale realnosti, ki nam jih je prinesla pandemija COVID-19. Vemo, da se podeželje prav tako sooča s pomanjkljivostmi na področju povezav in povezljivosti, na področju infrastrukturnih kapacitet, na področju zaposlitvenih možnosti ter omejenega dostopa do storitev. Vsa ta dejstva prispevajo k zmanjšanju privlačnosti podeželskih območij za življenje in delo. Kljub temu se bo na podlagi nastajajočih priložnosti, ki jih ponuja ekološki in digitalni prehod EU, izkušenj, pridobljenih s pandemijo COVID-19 in z opredelitvijo načinov za izboljšanje kakovosti življenja na podeželju, začel trend doseganja uravnoteženega teritorialnega razvoja in spodbujanje gospodarske rasti. Cilj v pravkar objavljeni dolgoročni viziji za podeželska območja EU je obravnavati te izzive in vzroke za zaskrbljenost. Podeželje je večnamenski prostor, v katerem sobivajo in se dopolnjujejo, po drugi strani pa tudi konkurirajo različne dejavnosti. Po eni strani so podeželska območja bistvenega pomena z vidika gospodarskih dejavnosti ter ohranjanja naravne in kulturne dediščine Evropske unije, hkrati pa družbene in gospodarske silnice močno vplivajo na spreminjanje stanja na podeželju ter na novo definirajo njegovo mesto in položaj njegovih prebivalcev v evropski družbi. Obstajajo tudi primeri, ko se podeželje spreminja tudi in prav zaradi žensk, ki se preselijo na podeželje. V nekaterih evropskih regijah se je pojavil nov vzorec selitve mladih izobraženih žensk na podeželje zaradi poklicne dejavnosti, bodi si kmetijske ali katerikoli druge. Svojim delom, veščinami in znanjem postopoma gradijo nove podeželske družbe in spreminjajo družbene norme v zvezi z družinskimi odgovornostmi. Ženske na podeželju so lahko ključni gonilniki družbenega, gospodarskega in kulturnega razvoja. Vzpostavljajo mreže in informacijske kanale, spodbujajo usposabljanje in ustvarjanje delovnih mest, spodbujajo izmenjavo izkušenj in najboljših praks na vseh ravneh, ter ozaveščajo o družbenem in gospodarskem položaju žensk in deklet na podeželju. Ženske imajo na podeželskih območjih ključno gospodarsko in družbeno vlogo. Podjetniški duh in čut za inovacije jih spodbujata k razvoju številnih projektov v turizmu, obrtništvu ter na področju lokalne kulture ali dediščine, kar prispeva k dinamičnosti teh območij. Na kmetijah so pogosto pobudnice za razširitev ponudbe, kot je na primer predelava, neposredna prodaja na kmetiji ali sprejem turistov.
Spoštovani, skupna kmetijska politika je le ena od javnih politik, ki vstopa v podeželje in poskuša podpreti njegov razvoj. Omenimo samo kohezijsko politiko na ravni EU in izobraževalno, infrastrukturno, socialno in druge politike na ravni držav članic. Skupna kmetijska politika je tudi tista, ki najbolj neposredno naslavlja podeželje in nastopa kot njegov glasnik. Rešuje vprašanje razvoja kmetijstva, varovanja okolja, vedno bolj pa naslavlja tudi širši okvir kakovosti življenja in enakih možnosti z urbanim okoljem. Slovenija se strinja, da bo tudi tesno sodelovanje držav v okviru kruha miru pomembno pri obravnavanju glavnih prednostnih nalog skupne kmetijske politike. Popolnoma trajnostni kmetijski sektor, zagotavljanje hranljive, cenovno dostopne in varne hrane ter razvoj živahnih podeželskih območij. Prav tako se strinjamo, da obstaja potreba po sodobni in poenostavljeni skupni kmetijski politiki. Zato upamo, da bo novi model izvajanja, ki smo ga sprejeli z reformo SKP, prispeval k temu cilju. Kruh ima od vseh živil najmočnejši simbolni pomen. Kruh je simbol dela, pričakovanja, hranjenja, domače sreče, povezanosti in solidarnosti med tistimi, ki ga jedo. Je simbol pozdrava in dobrodošlice. V Sloveniji smo imeli v preteklosti navado, ki se ponekod ohranja še danes, da gostom ponudimo za dobrodošlico kruh in sol. V obdobju blagostanja na to pozabljamo. V današnjih časih, ki so zaznamovani številnimi izzivi, pa hrana spet pridobiva na vrednosti in pomeni bogatstvo za tistega, ki je ima dovolj. Spoštovani, dovolite mi, da vam na koncu zaželim obilo uspešnega dialoga in izmenjavo dobrih praks. Želim vam uspešno delo še naprej. Pred vsemi nami so namreč še mnogi izzivi, ki so povezani s ključnimi družbenimi izzivi oziroma z reševanjem družbenih vprašanj, povezanih s socialno in ekonomsko krizo v Evropi, s podnebnimi spremembami, s trajnostnim razvojem mobilnosti in prometa, z varnostjo v družbi, dostopnostjo do obnovljivih virov, zagotovitvijo preskrbe z varno hrano, pomenom evropske kulturne dediščine ter nenazadnje s popadanjem z izzivom staranja prebivalstva. Ob zaključku mi dovolite še posebno najavo, saj bo Slovenija naslednje leto organizirala 8. letno konferenco Mir in kmetijstvo. Konferenca bo potekala v Novem mestu. Zaradi pandemije COVID-19 je moralo Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano Republike Slovenije načrtovano organizacijo konference leta 2020 prestaviti. Ker leto Slovenija predseduje Svetu Evropske unije, je organizacija konference predstavljena na leto 2022. Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano bo konferenco organiziralo v sodelovanju z Grm Novo mesto, Centrom biotehnike in turizma, ki je tudi partner projekta Kruh miru. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje naslednje leto v Sloveniji.